man. It's trying to say balls. Žeta so prišla na vršič in zdaj jasno čakala, tam je kolege iz njega ferajna, goriškega, ne vem, ki, da bojo začeli gaziti, ker ne bova mi dva, ne. Vem, da mogoče tle dve ure čakala, da bojo ni začeli, pa pa ija murija, ne, tam gor. Butinarjevo. Zdaj smo poslov tle okoli stranje. Jes? Ja, nič, ne. Zdaj dajem pse dol. Zato, ker so klele eni zahorice vse zgazili. Tako da se bom vidno zanima samo sprehajala. Zanimi, tam sprehajala. Pa pa tole se pa glih fino zmehčali. Tako da bomo šli pol lahko hiter dol. To je pa to. Montag lieben Glauben Globen. And all the girlies say I'm pretty fly for a white guy. Zdaj sva tlele naredila en kadar vnaprej. Ker pa mogoče ne bo sonce in so naprej posnila en posnetek, tak. Zdaj se Grega približuje enemu detajlu in to, če bo imela srečo, pojela sonce, bo noro. Dobar je bilo, sam ni mi čist nesel. Tale moj smučar se mi bo enkrat polomil, zdaj pa še mene.
Ta je čist nor. Ta je čist nor. No, Marija. Našnji dan so zaznamovali slabo vreme, ogromen psov, velik pasih drekov, velik, ko se jim reče, urina, pa dobri skoki. In bom povedal takole, a ne? Izvedla sva danes nekaj skokov, nekaj dropov, nekaj piruet. Padcev! Padcev, predvsem padcev. It smells like shit, goddamn!